Danes smo v Vulkaniji predstavili naš nov izdelek, državno igro Oljev izziv. Čudovita igra bo krajšala večere družini, prijateljem in znancem, je pa vsekakor tudi zelo lepo darilo. Igra vsebuje figuro krtka olja in 21 čisto pravih naravnih mineralov, med njimi seveda naš najbolj znan mineral olivin. Kdor v igri prvi pride na vrh Goričkega vulkana, dobi za nagrado naš kristal olivin. Danes smo po predstavitvi igre organizirali tudi tekmovanje, zmagovalec pa je seveda za nagrado dobil igro Oljev izziv. Igro lahko kupite pri nas v Vulkaniji, vabimo pa vas, da nas obiščete tudi na sejmu Alpe Adria v Ljubljani, kjer bomo prav tako predstavljali poleg drugih izdelkov tudi našo čisto novo igro Oljev izziv.